Tudi če nimaš nič denarja, lahko prideš do kriptovalut povsem brezplačno. Gre za strategijo, ki se imenuje airdropi in jo uporablja Luka Glogoški iz Ljubljane. Da bi ti uspelo, sem se povezal z njim in v sredo ti bo brezplačno pokazal, kako lahko prideš do dobrega zaslužka s to strategijo. Klikni spodaj. Zdravo, moje ime je Luka in že več let dobro služim projekto Speta, tako da pridobivam brezplačne kriptovalute. Na ekskluzivno povabilo Žana Nekrepa bom to strategijo pokazal preko brezplačnega spletnega seminarja, ki bo že to sredo, zato se hitro prijavite spodaj in se vidimo.